Absolutno ja. In ne samo notranji bazen, ampak tudi zunanji bazen in večjih kapacitet, kot je sedaj planiran. Zdaj, kar se pa lokacije tiče, meni, ne vem, se ne zdi primerna lokacija ob pokopališču. Sicer se verjetno kakšne zvočne barijere da narediti, ali, ampak vseeno, tam je neka spokojnost, se mi ne zdi primerna lokacija. Imate primernejšo lokacijo v mislih? Ne, nisem o tem razmišljala, zagotovo pa se bi lahko našla kakšna primernejša lokacija. Seveda, bazen da, takoj. Kar se lokacije tiče, mi je čisto všeč, zato ker mi imamo v programu tudi idejo Zavoda za šport oziroma športnega centra, ki bi se tam končal od mosta na gor. Drugač pa takoj se lote tega projekta in ga izpela do konca, 25-metrski zaprt bazen. Tukaj je bilo eno malo more polemik, ja. Ta zaprt bazen bo namenjen društvom in pa občanom za plavanje. Ne, ne bo kopališki bazen, tako kot smo vajeni v Čateških Toplicah, zato hkrati takoj za idejo 50-metrskega odprtega, ki bo pa kopališče in ga bomo lahko vsi uporabljati, tako kot smo ga že včasih. Ja. Hvala. Bazen takoj, realizacija, izgradnja, ampak hkrati tudi takoj priprava dokumentacije o njegovi razširitvi, ker športne panoge, ki obstajajo, skoki v vodo, podvodni hokej, waterpolo, ta bazen tega ne bo omogočil. Smo na to pozabili. Lokacija bi bila lahko tudi boljša, ampak ne gremo, ker potemo delati spet 16 let nove lokacije, nove načrte, tako da ne. Je pa lokacija bila boljša v bližini ene šole in pa recimo največja sončni ur v lokacijska je na Črnilah v Leskovcu. Hvala, gospod Starc. Da, sem za bazen na predvideni lokaciji, ki je že nekaj časa rezerviran in je v lasti občine Krško. In tudi sem za bazen v teh predvidenih dimenzijah 25x33. Nenazadnje se s tem tudi uskladila plavalna stroka. Zdaj, če pa bomo začeli odpirati to vprašanje o lokaciji pa o velikosti tega bazena, potem je potrebno ljudem jasno povedati, da tega bazena najbrž še 10 let ali pa več ne bo. Ključno je pa, da bazen dobimo čim prej in da začnemo z realizacijo tega projekta. Jaz bi samo zadnjič so imeli okroglo mizo, športna zveza ni glih plavalna stroka usklajena, bila vseeno okrogli mizine, tako da so spremenili svoje stališče, ampak prejšnji teden je bila okrogla miza na temo športa, ja. Niso bili glih usklajeni, čisto točno omrli. A so pa spremenili svoje razmišljanje? Plavalna stroka je, se pravi, ne, plavalni klub je v bistvu. Jaz sem v ekipi člana upravnega odbora, mogoče se ni bilo glih dobro razumljeno, ampak ja, so usklajeni.